Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Zamolčano. Danes v studiju gostim prav posebnega gosta, magistra Igorja Omerzo. Gospod Omerzo je raziskovalec temne preteklosti zločinske tajne policije nekdanjega komunističnega sistema UDBE. Igor Omerzo je tudi avtor knjig Od belce do velikovca ali Kako se mu zljubil bombo, 88 stopnic do pekla, Kako je Zemljaričev Janez ugrabil Bato Todoroviča, Kliči U za umor, Veliki in dolgi pohod, Nove revije, 1948, Orvelovo leto, Agopa Stepanjana, Osebni dosje številka 584, JBTZ in Karla. Danes pa bova govorila o njegovi zadnji knjigi Boris Pahor v žrelu UDBE. Gospod Omerzo, lepo pozdravljeni. Tudi vi, hvala za povabilo. Sama knjiga obsega več kot 600 strani, mnogo je fotokopij, avtentičnih dokumentov in prisluhov. Morda za začetek, koliko je še ohranjenega in koliko traja rekonstrukcija dogodkov za tak volumen? Jaz sem to knjigo pripravljal 10 let, se pravi, odkar sem prišel v arhiv, sem vse, kar se je tikalo Borisa Pahorja, karkoli je bil omenjen v teh udbovskih dokumentih, sem to zbiral. In potem po 10 letih se je nabralo, kar se je nabralo. Jaz še vedno najdem kakšne dokumente. Recimo, da sem najdel dokumente iz leta 90, ko UDBA omenja Borisa Pahorja. Prej sem zadnjega najdel december 89. Tako da vedno se še kaj najde, ampak večina je najdenega. Po moje ni več kaj dosti ostalo od tega, ker sem sistematično gledal. Ne? Vse tist pod katalogu, kjer bi se lahko nahajal, recimo, Boris Pahor. Tako da mislim, da večina je zajeta v tej knjigi. V knjigi predstavite, da je udbovsko zasledovanje Borisa Pahorja trajalo skoraj 40 let. Mogoče prvo vprašanje, zakaj je bil Pahor tako nevaren sistemu in kdaj se je to sledenje začelo? Sledenje se je začelo leta 1952, ko je podprl Kozbekovo novele Strah in pogum, ki jih je režim seveda označil kot izkrivljene narodne borbe in so tudi Kozbeka vrgli 10-letni zgodovinski pogres, kot se temu reče danes, se pravi 10 let ni smel javno nastopati, pisati in tako naprej, ker je huda kazen za literata. Vrgli so ga vseh funkcij takrat Kozbeka, ki so bili visoke, ampak samo formalne. In takrat, ko je Pahor njega podprl, je začela se UDBA zanimati za njega, ker prej bil Pahor pravzaprav nekako, ni bil prorežimski, ampak je pisal članke, pisal knjige v Trstu, režim je to podpiral v Sloveniji, potem se je pobrnil proti njim zaradi povezave z Kozbekom. Zdaj, potem pa sledi seveda še cel kup drugih stvari, zaradi katerih je Pahor bil v nemilosti, o tem bomo verjetno še kaj spregovorili v nadaljevanju. Sta se Pahor in Kozbek poznala tudi osebno? Da, bila sta prijatelja. Že je vzpostavil prvi stik, sicer pismeni stik leta 36, ker je Kozbek takrat izdajal neko krščansko-socialni list dejanja, takrat se je nekako Pahor vključeval in po vojni ga je celo poiskal v Ljubljani, tako da sta se osebno spoznala in potem sta postala velika prijatelja. Kakšne metode, mogoče zdaj bolj nasplošno, recimo udbovske metode, kakšne metode so uporabljali udbovci nasplošno in seveda tudi v primeru Borisa Pahorja in pa koliko operacij so izvedli? Glavne metode udbovske so bile seveda tehnične, na eni strani tehnične zadeve, se pravi prisluškovanje v stenah, mikrofoni, telefonom, kontrola pošte. Imeli so potem fizične oblike, ne? Se pravi zasledovanje, tajno fotografiranje, potem so bile tudi tajne preiskave v prostorih, potem so bile, seveda, so sodelovali skupaj z tako menimi, jaz pravim, konfidenti, se pravi sodelavci in viri. In teh najhujših metod ugrabitve, likvidacije bombnih atentatov v primeru Pahorja UDBA ni izvajala. Ampak ravno... Je pa UDBA skušala ugrabiti njegovega prijatelja, Franca Jeza v Trstu leta v začetku 60-ih let, recimo. No pa kako so se oni to odločili? Recimo, vemo za ogromno umorov na avstrijskem, koroškem in tudi drugje, medtem ko Pahor svojo literaturo, kot ste že rekli, je predstavljal veliko nevarnost, ali je bila dejansko doma cenzura tako možno? No, moramo nekaj vedeti. Ne? Likvidacije v zunje so se odigravale predvsem proti hrvaškim imigrantom, ki so bili izjemno, ki so tudi izvajali diverzantske akcije v Jugoslaviji, nastavljali bombe in tako naprej na vlake, v kinematografe. In zato je UDBA tudi potem odreagirala z likvidacijo. Naša emigracija
ni bila diverzantskega značaja, je bila bolj na tej besedni ravni, zato tudi UDBA ni delovala likvidatorsko proti naši emigraciji, sploh pa ne proti zamejstvu, ker Pahor je vendar član zamejstva, pomemben slovenski pisatelj in kakšna likvidacija ali ugrabitev v tem primeru ni prišla v poštev. No, v knjigi tudi pišete, da je recimo, če tako rečem, operacija Boris Pahor obsegala kar 89 konfidentov. Takšno število ljudi, recimo za nadzor enega človeka, je bila UDBA tudi pri drugih oporečnikih tako temeljita? Še bolj pri Kozbeku. Ker Kozbek je bil najbolj spremljen posameznik, do leta 66 je že mislim, okoli 60 sodelovcev. Podatkov za naprej nimam od leta 66 do 81, tako da Kozbega je na nek način na tej top lestvici je bil najviše. Pahor je mogel biti zelo visoko. Te konfidenti, ki jih jaz tukaj omenjam v knjigi, nastopajo v vseh dokumentih, ki sem jih našel v Pahorju. Morda se kje še kakšen skriva, ki ga ne poznamo, tako da je lahko tega še več. Hrati je bil pa Pahor zapleten v kar celo vrsto nekih operativnih obdelav, analiz in tako naprej. Proti njemu so se direktno vodili dve operativni obdelavi, in sicer prva bila Jambor in druga bila pa Ljubljančan. Pa še v nekaterih drugih nastopa, predvsem memorandum, stranka ena, stranka dva in tako naprej. Tako da imamo en cel kup, preko en ogromno število teh obdelav, konfidentov okoli njega, pa tudi seveda teh tehničnih spremljanj, ker je neverjetno, da je UDBA v Trstu delovala skoraj se tako prosto sprehajala, kot v Ljubljani nikoli jih niso odkrili. No pa kaj, to italijanske oblasti dejansko niso vedele za te ljudi, so bili to recimo ljudje, ki so že živeli čez mejo, pa no, so oni so imeli veliko sodelovcev med slovenskimi zamejci v Trstu, so imeli veliko sodelovcev, so jaz rekel svojih, ne, tistih predvsem, ki so bili navezani na režim v matici. Poleg tega, recimo, ko so recimo oni nastavili prisluškovalne naprave v hišo Borisa Pahorja v Trstu, so oni morali to eksploatacijo, kot oni pravijo, izkoriščanje tega tehničnega sredstva, so mogli imeti nek sprejemnik in so z avtomobili krožili okoli njegove hiše. Zato, da bi se kamuflirali, so uporabljali rentakare italijanske registracije. Tako so nekako kamuflirali svoje delovanje. Ker kdorkoli pozna to hišo v tem hribu, to osko ulčico, ki gre v ta hrib gor, tam skoraj težko normalno se pelati, če se dva srečate, se nimate kam umakniti, tako da sploh ne vem, kako so to izvali. Moram priznati, da mi je to uganka. No, omenili ste tudi, da ste razvozlali, se pravi, razkrili seveda imena, kodna imena teh agentov, nekatere med njimi ste pa tudi razvozlali. Recimo med njimi, mislim, da, če se prav spomnim, je se tudi znašla Spomenka Hribar. Ne? Kot? Med temi agenti. Ne. Aha. Spomenka Hribar je filozofinja, ampak to je kodno ime nadzora. Ne, to moramo razlikovati. Imamo kodno ime nadzora, recimo Jambor nad Pahorjem ali pa Ljubljanče nad Pahorjem. Imamo kodno ime nadzora nad Spomenko Hribar, recimo Tineten Hribar. Spomenka je filozofinja, Tine Hribar je filozof. Recimo Janez Janše je kodni nadzor je Kaplar, ne? Viktor Blažič je Blaž in tako naprej. Vse tega je veliko. No, nekatere pa ste še vedno razkrili, ne? No, tiste, ki razkrijem, jih povem. Ne? Ni to tako preprosto, ker ti moraš najdeti kar nekaj dokumentov, da lahko ugotoviš, kdo je bil, da povežeš kodno ime z pravim imenom. Tisto, kar seveda jaz najdem, povem tudi pravo ime. Pa je večina teh ljudi že pokojnih ali so kakšni še živi? Različno je, no. Različno. Nekateri so živi, nekateri so pokojni. Zdaj nimam v glavu celotnega pregleda, ampak vem, da so nekateri živi, ne. Vem pa tudi, da so nekateri mrtvi. No. Morda lahko za naše gledalce recimo pojasnite razliko med viri in pa sodelavci. Danes se marsikdo, ki recimo je v evidenci, sklicuje na to, da sploh ni vedel, da je vir. Medtem, ko tisti, ki so nekako zavedeni kot sodelavci, se težje izvlečejo iz te zame. No, če bi bil neregistriran vir, tudi me so neregistriran vir, s kodnimi imeni, bi se lahko zgodilo, da ne bi vedel. Ne? Registriran vir pa registriran sodelovc pa so vedeli seveda, se tudi iz dokumentov vidi, ne, da poročajo UDBI. Ne. In razlika je v tem, da vir je nekako prva stopna in vir samo poroča. Sodelovc je pa tudi proaktiven, mu daje neke naloge, ne, naredi to in to, pojdi tja in tja. Se pravi, ima aktivno vlogo, vir ima pasivno vlogo. Ta meja je včasih malo zabrisana. Ponovat vir potem, če je dober vir, preraste v sodelovca, ni nujno. Ne. Lahko pa tudi kakšnega sodelovca izregistrirajo, če ni
ali ni več uporaben, ali pa mu ne zaupajo. Pa postane celo predmet obdelave. To ni malo primerov, ko nek sodelovec postane pravzaprav predmet obdelave. Ampak govoriva recimo samo pri Borisu Pahorju o 89 konfidentih, potem rekli ste pri Kocbeku še več, koliko, kakšna mreža je bila ta recimo odbaška mreža, kaj je bil tisti operativni vrh, potem recimo koliko ljudi je bilo recimo vključeno v delovanje te organizacije? No, uradno zaposlenih udbovcev, službencev udbov je bilo tam leta 87, recimo tam okoli, mislim, da okoli 900, ne? Potem konfidentov, se pravi, vir, jaz imenujem konfidenti oboje skupaj, vire in sodelovce, je bilo pa 3500 v letu 87. Seveda, ker se sodelovci, eni odhajajo, tudi umirajo, ne? Eni prihajajo, eni se izregistrirajo. Če gledate obdobje od leta 45, pa celo prej 44, ne, ker že leta 40 sledijo Kocbeku recimo, pa še komu drugemu, do leta 90, ko je uradno 17. maja nastop nova Demosova vlada, je formalno konec te tajne politične policije, tudi sebinsko, ne, kot tajne politične policije, je moglo to seveda, zdaj tisoče in tisoče in tisoče teh gre v 10 tisoč ta številka. Mislim, teh, rekel, ovaduhov, da tako rečem. Tako drugače pač povezanih. Tako. V knjigi navajate tudi, kdo je bil obveščen, se pravi, na samem vrhu o aktivnostih Borisa Pahorja. Naj samo preberem nekaj imen. Stane Dolanc, Edvard Kardel, Stane Kavčič, Sergej Krajgar, Milan Kučan, Andrej Marinc, Franc Popit, Mitja Ribičič, Franc Šetinc in Janez Vipotnik. 8 od prebranih je že mrtvih, 2 pa še vedno živita. Zdaj, ob takšni količini dokazov je skoraj nemogoče v neki normalni državi, da ne bi prišlo do neke javne obsodbe njihovih dejanj, pa menite, da bomo to kdaj dočakali? Gotovo, da ne. Sej, pač tako ostane v Sloveniji. Zdaj, ilustracije ni bilo. Jaz mislim, da edina ilustracija, ki ostane, je pisanje knjig ali pa tudi novinarsko delo. Da se te stvari pokaže, kako so bile. Tudi jaz mislim, da vse, tudi, so vsi roki zastarali za kakšne take pravosodne zadeve, po mojem mnenju. Razen, če bi izvajali neke stvari, ki ne zastarajo, ampak to sigurno zastara, to, kar so se zdaj pogovarjala. Tudi uničevanje gradiva je že zastaralo, tako da tle konsekvenc ne bo. Razen seveda nekih moralnih in javnih konsekvenc, ne? Kolikor pač en del javnosti, imamo pač dva dela javnosti v Sloveniji, en to obsoja, en v sredi pa to nič posebnega, pa nič hudega. Ne? Ker treba nekaj vedeti. Udba je bila tajna politična policija edine stranke, ampak celo ne edine, ne te stranke, ampak vrha te stranke. To je bila neka zasebna politična policija, ki je ohranila oblast teh ljudi in tistih, ki se oni imenovali za svoje ideološke in politične naslednike. Ne, ki so se vrteli stalno v enem istem, cirkulirali z enih položaj na drugega, ustvarjali neke mlajše svoje podpornike ali pa funkcionarje, ki so potem prevzemali, ampak seveda so bili ideološko in politično na tej liniji tega bleku še pred drugo svetovno vojno. Ne, se pravi, na tej komunistični liniji, ki se pa seveda tudi prilagajala nekim določenim spremembam v družbi in v Evropi in v svetu. Ravno to je zanimivo, ko ste zdaj omenili. Recimo, veliko krat slišimo izgovor, ne, se pravi od tistih, ki so na vrhu bili, da je bila udba avtonomna in so kar po svoje nekaj počeli, medtem ko iznajmamo drugo informacijo, da je bilo to vse strogo nadzorovano. Kaj zdaj tukaj drži? Tisti, ki so nadzorovali udbo, tisti, ki so vodili udbo in tisti, katerim je udba poročala, so bili isti. Ne? To je bila ista skupina ljudi. Prej ste omenili, tukaj bi mogli še našteti, po vojni so bili še Miha Marinko, ne, pa Boris Krajgar, pa Boris Kildič, pa Lidija Šentjurc, pa Vida Tomšič, to je ta ekipa, recimo, ne, ki bi lahko rekla, da je vodila to Slovenijo do leta 90. Ne, na tej ideološki osnovi socialistično-komunistični, kot to imenujemo. In iz vseh dokumentov je jasno, da udba, operativni dokumenti, grejo v oddelke na vrhu udbe, se pravi, uprava udbe ima oddelke, recimo najvaznejša sta notranji in zunanji, in vsa poročila iz terena, z centrov udbe, gredo k določenim upravam. Potem te uprave delajo poročila, indikativna, kakorkoli se pač imenujejo, biltene in tako naprej, analitiko, in to se vse potem daje tem parim ljudem. Recimo v letu 87 je bilo izdelanih 1300 sporočil političnemu vodstvu. Ne? Se pravi, 3 na dan. To je šlo konkretno na imena. Največ je dobil vrh partije,
Potem so dejali pa tudi kakšna bolj splošna poročila, pa že očiščena kakšnih stvari, so dali pa tudi zelo široko, tudi 300 tem funkcionarjem recimo. Ne? Ampak tiste dnevne, tudi kaj se pogovarja o stanovanjih, to je šlo pa en vrhu 5 do 7 ljudi. No pa morda vemo, kdo v vrhu, glede na to, da govorimo o letu 52, je nekako sprožil ta prisluškovalni ali pa zasledovalni proces proti Borisu Pahorju. Ker je povezano to s Kozbekom, ker je povezano s tem novelen strah in pogum. Vi morate vedeti, v medvojno, pa po vojni, je bil strahovit spopad, ki navzven ni bil tako jasen, mogoče ga tudi danes še ne vidimo, je bil spopad med Edvardom Kardeljem in Borisom in Edvardom Kozbekom. Med dvema Edvardama je to spopad. Ne? Ker je bil, to je bil vrh osvobodilne fronte, Edvard Kozbek v koaliciji z partijo, navidezne koalicije, ki je partija pokrila celotno osvobodilno fronto, monopolizirala in to je bil ta spopad. In ko je Kozbek išel iz teh okvirov s tem svojim novelami, je Kardelj bil tisti, ki je ukazal, da se Kozbeka spravi z političnega in spoh z javnega prizorišča. Tako da vse, kar je bilo v zvezi s tem, pa tudi s Pahorjem, je moglo prijeti iz te Kardeljeve komande. In potem Udba je pa temu sledila. Zdaj, kako se to prenašalo po nivojih, ne vemo one. Ampak Kardelj je bil tisti, ki je v teh stvarih odločal. Ampak ravno to me zanima, pred časom je Boris Tomašič naredil intervju z Udbovcem, se pravi, in takrat je on povedal, da vrh je nekako reagiral, če povem po srbsko, sredite to, ne, se pravi, uredite to. Je potem Udba sama razmislila, kako bo nekaj uredila ali je tudi konkretna navodila dobila? Lejte, večina stvari sploh ni treba nič Udbi reči, ker so oni sami ocenili, da je to nevarno za to komunistično oblast, za vrh oblasti. In so sami odreagirali in poročali. Določene stvari, recimo, kot so pa hujše stvari, predvsem v zunanji politiki, ne, v zunanjem delovanju Udbe, dokler je bil Tito živel, se je vse tam dogajalo, vse ta komanda. Ne. Seveda Tito, vi na tem kol najdu dokumenta, ker piše, Tito je zahteval likvidacijo in tega v tujini, tega ne boste najdeli. Oni so uporabljali razne druge nazive, ko ste gledali, dajte mi to urediti, ne? Uh-huh. Ali pa spravite mi tega spoti in tako naprej. Kaj se ti njihovi medsebojni razgovori niti niso zapisani. Morate vedeti, da se take stvari ne zapisujejo. Ne? Ti tu navte videli niti enega ukaza za likvidacijo. Ne? Pa za vsem je on seveda mogel odločati. Tako da, to ne vemo, ne? Ker praktično teh dokumentov nimamo. Oziroma, teh ustnih razgovorov nimamo tudi. V knjigi navajate tudi razloge za zalezovanje Borisa Pahorja, seveda knjiga razdeljena v 5 sklopov. Od pozitivne ocene, to, kar sva že omenila, se pravi Kozbekovih novel, Strah in pogum, do izdajanja revije Zaliv. Kaj bilo, recimo, kaj vse je pri naši oblasti takratni zmotilo, se pravi, dela Borisa Pahorja? Dve stvari so bili hudi za režim. Obe povezani seveda z Edvardom Kardeljem. Leta 1969 je Boris Pahor v Trstu izdal knjigo Odisej ob Jamboru, kjer je problematiziral Kardeljevo pogled na nacionalno vprašanje. In to je bilo seveda, Kardelj tega ni dopustil in potem se je to plenilo, vse te knjige njegove in tudi seveda Udba se to spremljala. Druga, še hujša stvar je bila pa leta 1975, ko je Rebula in Pahor objavila knjižico Edvard Kozbek, pričevalec našega časa, kjer je samo intervju Edvarda Kozbeka, kjer on pove, govori o povojnih pobojih domorancev. In to je pa seveda sprožilo zopet, ker seveda se je to že govorilo v emigraciji. To ni bilo nekaj, kar bi bilo novo. Ampak prvič je nekdo, ki živi v Sloveniji, to povedal, sicer objavil Trstu, ker v Sloveniji ne bi mogel, ampak krati je pa on tudi v vrhu osvobodilne fronte. To je bila zdaj strahovita bomba, ki je padla v Trstu. In potem se je partija, Kardelj seveda odločil, da se to povzame v Sloveniji, ta intervju, da se ga vse nič sovražnih člankov temu intervju, ker češ, da to vse skup ni reč, da to izmišljal Tina in tako naprej. In potem se je začel pa strašen stampedo proti Kozbeku in tudi Pahorju. Skušal javni tožilec je podal mnenje, kako bi se lahko preganjalo sodno Kozbeka, Pahorja in Rebulo. In
Kozbeka so klicali dvakrat na zaslišanje na udbo, tam je Zemljarič jeseni 15. leta grozil z sodnim postopkom. Pahorju so pa prepovedali vstop v matično domovino. Se pravi, enemu največjih slovenskih pisateljev so prepovedali vstop v domovino, nehali so mu tle tiskati stvari, na ta način so ga pač kaznovali. Ne. Potem, ko je pa še prišlo zaradi tega do sojenja Blažiču in Miklavčiču, ki ste bila kot prav popit Kozbekova asistenta, zato smo jih zaprli, se pravi, Kozbeka, Pahorja, Rebulo niso mogli preganjati, niso si upali, so bili vendarle evropski format, so pa zato Blažiča in Miklavčiča preganjali, ki sta objavljala v Pahorjem zalivu, tudi v obrambo Kozbeka. Blažič je sodeloval aktivno pri pisanju Kozbekovega tega intervjuja in so jih pač procesirali, zato ker to je bil zdaj kazen pravzaprav na mest Pahor in Kozbek in Rebuli so te dva pač zaprl za nekaj časa in potem tudi na pritisk tujine, predvsem zaradi tudi konference Keusa v Beogradu, so jih tudi predčasno izpustili. Tako da tudi ta kazen sicer je bila huda, ne? Ampak so jo tudi na končni fazi mogli zaradi zunanjih faktorjev umiliti. Tako da to je bil ta spopad, zopet se vidite v obeh primerih spopad z Edvardom Kardeljem. Ki bil seveda, ker zakaj z Kardeljem? Kardelj je bil teoretik, ne, in on je veliko dal na to, da bi bil nacionalno vprašanje, mu je bilo pomembno, ampak je spravo preč internacionalistične okvire, to Pahor ni bilo všeč in ni hotel, da zmaga neka druga opcija, reko intelektualna, ne, zato je bila ta revolt Kardelja. Ob teh povojnih pobojih je pa Kardelj naročil te poboje, ne, s Titom in še z nekaterimi drugimi vrhovi. Tako da on je pač kot največji slovenski morilc čez časov verjetno ni hotel, je hotel to, te stvari zminizirati. No, zagotovo, če se samo spomnimo izjave Ivana Mačka, Matije, ne, da če bi vedeli, kaj smo počeli, bi viseli s kandelabrov, najbrž je bila to kar resna grožnja, da bi prišlo med ljudi ta informacija, kakšno je v bistvu divjanje je bilo po koncu vojne. Bila je pa zarota molka, se vemo, ne. V Sloveniji se to ni smelo govoriti. Ljudje, ki so vedeli tudi svojim sinovom, ščeram, jaz poznam te primere, niso upali povedati tega. Kozbek je zdaj to povedal, v Trstu sicer, ne, ampak to je pronicalo v Slovenijo, ne, in so se odločili, da to objavijo in da pravijo, da to stran daje, da je to velika laž in potem bila neskončna tirade, so bile v medijih, slovenskih in jugoslovanskih, o tej ne, lažje v narekovaju Edvarda Kozbeka in zmišljotina, ker on ni samo govoril o teh povojnih pobojih, on je tudi rekel, da je nastopil teror, partijski teror, ne, med drugo svetovno vojno in razgalil tudi dolomitsko izjavo, da je mogel podpisati pod pritiskom in da se partija podredila v Svobodno fronto. To so bili pa vse elementi, na katerih je partija gradila svojo oblast. Omenili ste tudi Alojza Rebulo, pa me zanima, večkrat ste tudi povedali, da sicer knjiga govori o Borisu Pahorju, ki je v žrelu udbe, ampak kot ste sami večkrat rekli, da tudi vi z veliko začetnico berete naslov oziroma podnaslov knjige, da je v to nadzorovanje Pahorja bilo ujetih še veliko drugih ljudi, se pravi, ki so v tem krogu se gibali, pa morda kateri in kakšen je bil pa njihov greh v očeh slovenske partije oziroma jugoslovanske partije. Že to, da si bil recimo prijatelj pa dober znanec ali pa nek simpatizer Kozbek ali Pahor je bilo dovolj, da si bil pod kontrolo, recimo Janez Gradišnik, ne, znani slovenski jezikoslovec, je bil kodno mest nadzora stražar, ker je pač bil prijatelj od Kozbeka, pa recimo imate potem primere tudi, kot sem že rekel, Viktorja Blažiča in Miklavčiča, ki sta bila Pahorjeva zaupnika in tudi Kozbekova zaupnika. Ne. Se pravi, vse, kar je bilo okoli kroga tega Pahor-Kozbekova kroga, ne, je bilo pod praktično veliko ljudi je bilo pod to kontrolo. Vse tudi recimo pod Kozbekovi smrti, ne, imate še vedno spremljeno njegovo ženo, recimo, ne. In tako da potem spremljajo Pahorjevo ženo, recimo, ne, ko pride v Slovenijo. Ne. Pa spremljajo Pahorjevo sestro, Evelino, pri kateri je Pahor pisal stvari, pa grejo tudi tam dela tajne preiskave. Potem veliko se govori tudi o teh zamejcih, recimo, iz kroga Društva slovenskih izobražencev. Imamo tam Sergija Pahorja, pa Marija Maura, pa Saša Martelanca, pa Iva Jevnikarja. To so vsi, ki prihajajo v ta sklop
analitike ali pa tudi spremljanja udbe. Da ne govorimo o Francu Jezi, ki so ga, kot sem že rekel, hotel ugrabiti, ki bi mogoče spet ene najbolj, ker Franc Jezi imel pa še to, ker Pahor ni imel. Ne? Franc Jezi zahteval samostojno slovensko državo. Tudi pri Kozbeku tega nimate, ne? Ampak pri Francu Jezi pa ja. In to je pa strašno spet motilo partijo, seveda. Ta zahteva po samostojni Sloveniji. In tukaj mogo velik spomenik Francu Jezi za naše državnosti, ki mislim, da je zelo pomembna. Prej sem že govorila, recimo, da od 52. naprej je bil Pahor tako ali drugače nadzorovan, medtem ko v letu 75 je pa potem ves ta nadzor šel v peto prestavo. Če se tako izrazim, opisujete sestanek med Kocbekom in Rebulo v Ljubljani. Se pravi, je bil Rebula, je imel takrat še prost vstop v matico in se je sestal skupaj. To je bilo še pred izidom tega zaliva. In je zanimiv, njegov pogovor je popolnoma, rekel, reproduciran in potem poslan političnemu vodstvu, kaj se pogovarjata. In tam Kocbek pravi, to je smešna situacija danes, ne? Prav samo jaz pa še en dveva v Sloveniji za to, kar pripravljam. Ne? Ker, Pahor, ko je dobil to od Kocbeka, ta intervju ga je prekopiral in dal tudi Rebuli. Ampak v Sloveniji je rekel Pahor, da ve samo še en, mislim na Viktorja Blažiča. Takrat je pa sve že cela udba vedla, da kaj se pripravlja. Ker so ukradili ukradili so vse. Ne? Tudi ta zapis, ki ga je dal Kocbek Pahorju in tudi potem se to postavilo, so ukradili v tiskarni, tako da so imeli popoln pregled nad tem. In so začeli izvajati strahovit pritisk nad Kocbekom, ne to povleče nazaj ta intervju. Kako pa to, da recimo, mi vemo, da udbi ni bilo tuje niti likvidacija, niti recimo atentat, niti, bom rekel, teroristično dejanje izvajati. Kako da je Rebula takrat uspel s tem rokopisom oziroma s temi papiri priti do Pahorja? Da je to prišlo v Pahorje? Do Kocbeka. Seveda, do Kocbeka in potem nazaj. Ne, ampak Pahor je to odnesel od Kocbeka in v Trstu dal Rebuli. Rebula je potem prišel brez tega teksta, ampak je sam govoril, pač, ker je vedel za ta tekst, se v tem smislu pogovarjala. Rebula ni nosil sam, nihče več ni pol čez mejo nosil tega teksta. Seveda, lahko bi oni takrat, ker so oni imeli prisluškovalne naprave v Kocbekovem stanovanju in so posneli, ko je rekel Kocbek Pahorju, pride čez en teden, ti bom dal, se pravi ta intervju, ti bom dal in čez en teden je prišel in to je rekel mu na hodniku, ko sta šla že iz stanovanja, se pravi, da so imeli mikrofone tudi praktično tam na izhodu iz stanovanja Kocbekova. To udba poroča o tem v poročilu političnemu vodstvu in čez en teden Pahor pride, oni bi lahko seveda Pahorja takrat ustavili, mu vzeli papir, ampak kaj bi to pomagalo, ne? To bi samo oni nek škandal naredili. Ne? Iz tega bi Pahor naredil velik škandal. Tako da so oni potem, ko so videli, da je ta papir je pri Pahorju in da ga on pripravlja za objavo, so začeli pritiskati na Kocbeka, ne, Pahorju reče, naj tega ne objavi. To je bila potem njihova taktika. Omenjate tudi, da je Pahor seveda, videli smo prisluškovanje, mikrofoni v stanovanju, potem vožnje z avtomobilom okrog njegove hiše, pa vendar le omenjati tudi, da je Pahor dobil ovaduha, spremstvo ovaduha. Kaj je to pomenilo operativno in koliko je bilo teh ovaduhov, da so recimo bili ves čas ob njem? Ja, ves čas. Oni so ga spremljali po Trstu, ne, kaj počenja. Ne, in zdaj, ko je prestopil mejo, so ga bolj tle naši sledili, ali v službenci udbe, ali naši sodelavci, ali so ga lovili na tehnična sredstva, ali so ga zalazovali in tako naprej. V Trstu so mu tudi nastavili mikrofone v hišo, a ne? Kontrolirali so njegovo pošto, njegov telefon. Zdaj, veste, za vse tudi ne vemo, ne? Ker je zanimivo to, meni je to fasciniralo. Mislim, da na začetku novembra je neka jezikoslovka v udbi ugotovila, da bi morda bil Pahor lahko avtor enega sovražnega letaka, ki se je trosil po Ljubljani. In čez dva dni so naredili pri njemu v Trstu tajno preiskavo doma. Ne? V dveh dneh naredili tajno preiskavo, ljudi tudi ne sme biti takrat doma, ne? Ne moreš ti delati tajne preiskave, če je kdo v hiši. Pol ni več tajna, ne? Te razkriva, pa tudi v Italiji to delati, ne? In so oni potem to preiskavo naredili, ampak oni so montirali prisluškovalna sredstva v njegovo hišo. Ampak o tem, kaj so tam poslušali in kaj so slišali, pa ni nobenega zapisa ohranjenega. Se pravi, ogromno tega je uničenega. Dočim kar iz Kocbekovega stanovanja pa veliko stvari ohranjenih. In tudi njegovih telefonskih razgovorov
je veliko ohranjenih Kozbekovih, tudi s tujci. Ne. Tako da je to različno. Ne. Različno je, nekatere stvari so 100% ohranjene, nekatere so 100% uničene. In z tega, kar je, moramo narediti neko zgodbo. In to je neka arheologija, pravzaprav, tudi včasih. Omenjate tudi, da je bil Trst kot tak še posebej nadzorovan. Najbolj nadzorovani mesti, sami pravite, sta bili Ljubljana in Trst. In zdaj recimo vprašanje, ki se meni poraja, glede na to, kaj vemo, kaj je Udba počela na avstrijskem Koroškem, zakaj Trst in ne recimo avstrijska Koroška, recimo Celovec, Gradec? No, Trst je bil vedno en strašen spopad, tudi zaradi tega, ker je šlo v Trstu po letu 48 do strahovitega spopada, informbirovskega spopada med slovensko partijo in italijansko partijo, oziroma tržaško partijo, ki je vodil Vidali, ki je bil direktno vpleten v tentat na Trockega, se pravi, popoln zaupnik Stalina je bil ta Vidali in je vodil ta tržaški del italijanske partije, na drugi strani bila pa slovenska partija po informbiroju pred strahovitega spopada, v bistvu med NKVD-em pa med Udbo v Trstu, ker še danes ima velike posledice, ker so takrat italijanski komunisti slovenci izpisovali svoje otroke iz slovenskih šol v katastrofa, ki še danes odmeva. In ta spopad, ta Trst je bil neko vozlišče teh obveščevalnih pa teh ideoloških borb, zato je bil toliko pomemben za slovenski režim pa tudi jugoslovanski režim. Kot sva že povedala v današnji oddaji, Udbaši so seveda po službeni dolžnosti morali prebirati literaturo in korespondence in prisluškovati in tako naprej. Morda malo za šalo, malo za res, pa vendarle imamo kakšen zabeležen primer, ko bi kakšnemu Udbašu pa ta literatura prepovedana in to razprave med akademiki dejansko prišle do živega, da bi se obrnil, tako rečem. V dokumentih tega niso napisali, se ne bi mogli, če se vse kaj privatno to misli. Mi imamo en lep primer tega filma, ne, Življenje drugih, o Štasiju, kjer se agent preobrne, ko posluša te razgovore. Ampak tega primera jaz v Sloveniji ne poznam. Imamo tudi zelo malo skesancev. Mislim, da sem zavadlal se nekako. Je bil nek skesanc, drugače pa mi celo ne moramo najti trupla enega človeka, ubiti ga tle leta 72, Stjepana Crnogorca, čeprav so ljudje živi, ki to vedo in nihče ne hoče nič povedati, ker se mi zdi čudno, da ne bi saj povedal, kje leži. Saj je to stvari so pa ne zastarale, tako da bi lahko to povedal, kje leži recimo njegov trup, da ga domači pokopljajo tam v Hercegovini, ne, recimo. Tega jaz teh primerov ne poznam. Ne. Ampak nekaj pa mogoče res zabavno. Ne. Namreč, Kozbek je pisal dnevnike vsak dan od leta, mislim, 36. In Udba je delala tajne preiskave in vedno te je zaplenila, prefotografirala te dnevnike. In tega je bilo po 500-600 strani na leto. Jaz sem te dnevnike bral, nič nisem razumel. Mi imamo ene tri eksperte v Sloveniji, ki to delajo. Ene je že umrl, žal Inkret, pa gospod Glavan to dela uspešno, ampak to so hieroglifi. In zdaj, oni so vse te dnevnike so brali, pač neki Udbovci določeni in so izpisovali, kaj pomeni. To je pa strahovito težko delo bilo. Ne? In to vsako leto 500-600 strani. In to čez desetletja. In v bistvu taka analitika za enega sovražnika sistema. Tako je. In potem se to poroča vodstvu, kaj piše v njegovih dnevnikih. Leta 1977 je Boris Pahor takrat pisal slovenskim pisateljem, naj se postavijo na stran dveh stanovskih kolegov, ste že jih omenili, danes, ki sta bila recimo v režiranem procesu obsojena, zato ker sta bila Kozbekova sodelavca recimo in Pahorjeva sodelavca. Je takrat dejansko prišlo do kakšne reakcije teh več kot stotih pisateljev, na katere je bilo to naslovljeno? Mislim, da sta omenjena, zdaj sem pozabil, dva, ki sta se odreagirala, ampak itak javno nihče ne mogel odreagirati, ker ne bi mogel objaviti tega. Ampak kar je bilo zaskrbljujoče, pa da so trije pravzaprav to dal Udbi. Ne? In med njimi tudi Peter Božič, ne, je dal to material Udbi in še celo govoril, tam piše v udbovskem dokumentu, da bo treba ostro nastopati proti Pahorju. Se pravi, zelo grdo, ker je Pahor to pismo pisal, da bi zaščitil dva zaprta pisatelja, oziroma publicista, ne, v zaporu. In to je grdo dejanje. In imamo danes paradoksalno situacijo, imamo spomenik Pahorju, ne, žrtvi, in pa tismo, ki ga je uvajal, ne, v Ljubljani. To je spet kaže na neko razumevanje naše polpretekle zgodovine, ne, da
je zelo raznoliko v naši državi. No, ampak sami ste tudi napisali, da to, da so ti trije prišli naprej s tem pismom, nič pomagalo, ker je UDBA tako ali tako že prej vedela. Seveda, oni so, jasno, ker oni so, tam je spisek, mislim, da 70 pisem, ki se jih oni zaplenili. Ampak seveda je pa bilo za njih pomembno, da je nekdo prišel pa podprl, ne, to gonjo proti stanovskim kolegom. Morda še beseda ali dve o arhivih proti koncu oddaje. 7. marca je Ivan Ržen ukazal, se pravi 90, je Ivan Ržen ukazal uničevanje udbaških arhivov. Zdaj, zakaj ni nihče za to odgovarjal, se je to, če je to znano. In pa še bolj pomembno vprašanje, kdo je takrat ukazoval Rženu? Sej, kot smo že do zdaj govorila, Ržen namreč najbrž ni na lastno pest začel uničevati teh arhivov. Takrat Milan Kučan ni bil več predsednik partije, ampak še vedno najbolj pliven človek v partiji. Takrat je let decembra je prevzel partijo od 89 Ciril Ribičič, ampak zato, ker še Kučan pač na predsedniške volitve. Ne. Drugače, Kučan in Lanc bila najbolj vplivna politika slovenska. Ne. Če je kdo z političnega nivoja to odredil, sta bila to lahko samo ona dva, ne. Nihče drug. Ne. In tudi Ržen je bil osebni prijatelj od Kučana. Tako da jaz ne morem špekulirati, ampak po neki logiki, breku, kako je ta družba funkcionirala, je ukaz za uničenje lahko prišel samo od teh dveh ljudi, ker je zanimivo. Ne? Dolanc je dal potem svoj arhiv v arhiv Slovenije. Jaz sem vseh teh 50 škatel pregledal in seveda manjka vse, kar je UDBA ne pošiljala ali pa kost, ne? Ker on je bil prej v kosu tudi. Ne? Tako da v Kučanovi tej predsedniški dejavnosti je tudi, mislim, ene 30 škatel ali celo več, sem vse pregledal, ne, in je 2-3 dokumenta taka, ki bi recimo lahko v tem smislu poročanje UDBA njemu. Ne. Vemo pa, da je samo leta 87 dobu 6000 poročil. Ne. Uh-huh. Če pa gledamo od leta 87, ko je postal predsednik skupščine, ko je začel dnevno dobivati ta UDBA-ska poročila, pa do leta 90, ne, ko je odložil tisto svojo funkcijo sekretarja generalnega, oziroma predsednika Zveze komunistov, 12 let, to gre v te sporočila UDBA, gre v tisoče in tisoče in tisoče, morda 10 tisoč in več sporočili dobu v tem 12-letnem obdobju. In zdaj pa, ne, to ne bo nihče, tudi v repetev knjigi v kuče teh pojasnil ne boste niti slučajno dobili. Ampak sami ste dejali, ne, da v bistvu to uničevanje je potekalo skoraj 3 mesece. Ne. To je potekalo še po tem, ko je že zapresegla nova vlada. Potem, ne, 16. maja se neha. Dan prej. Ampak ste pa sami rekli, da je bilo to izredno efektivno. Da so praktično stvari, ki, da ni to pri določenih stvarih ni 90%, tako kot vedno pravim, ampak da kakšne stvari so 100%. Logično je, pogledajte, da tista oblast, ki odhaja, totalitarna ali avtoritativna na koncu, recimo, ne, ta, ki odhaja, bo skušala največ za sabo pospraviti. Zato so zadnja leta strašno počiščena, recimo od leta 90 nazaj. Ne. Tista, recimo, iz obdobja popita so pa že bolj, recimo, ali pa ne, kakšnih drugih, ali pa povojna, nekatere stvari so ohranjene, ne kakšni povojni poboj, ampak nekatere stvari so ohranjene, predvsem na tudi tega, kar še ni v celoti pregledan, bo težko v celoti pregledati 1,5 milijona posnetkov na kolutih, ki se strašno težko berejo, in to pa še čaka raziskovalce v desetletjih, ki prihajajo. Kot raziskovalec, ki ste prebiral in še prebirate, se pravi, te mikrofilme in prisluhe in dokumente udbovske, veliko krat slišimo argument in me zanima, kako bi vi odgovorili na to, ne? Ki pravijo, da so itak vse obveščevalne službe iste in da vse počnejo isto in da tudi tukaj ne moramo neke krivde valiti na, recimo, na te ljudi. Poglejte, prvo, kar je čudno, je, da nekateri zgodovinari pravijo, da ne bi smeli biti arhivi odprti. Če to govorijo, pa tudi nekateri novinari, ne, potem ne razumejo, da Slovenija ni kontinuiteta prejšnje Jugoslavije. Demokratična Slovenija ne sme biti, ne smemo gledati kot kontinuiteto. Seveda ozemeljsko je še vedno tam, kjer je bila. In nekatere stvari se vlečejo, ampak, rekel, kot demokratična parlamentarna država ne more biti kontinuiteta totalitarnega režima. Ne sme biti, po mojem, ne smemo tako gledati na te stvari. In zato je odprtje arhiva obveščevalne službe bilo nekorektno, ampak ker to ni bilo obveščevalna služba, ampak tajna politična policija in ne nek varnostni oddelek ali pa obveščevalna ali pa kontraobveščevalna služba. En del že, ampak večinoma je bila
tajna politična policija. In to je potrebno odpreti, vsak kamen obrniti za to, da se te stvari ne bi več v Sloveniji ponavljale. Mi moramo povedati, kaj je bila, kaj je enostrankarski sistem in nosi s sabo, ni važno, ali je nacističen, komunističen, kjerkoli tipa, nosi za sabo tajno politično policijo. Enostrankarski režim, demokratični režimi pa tega ne. Ne. Večinoma ne. Ampak rekli ste prej, da recimo, koliko se je načevalo 90%, 100% v določenih stvareh, takole bi vprašal, ne, če so to načevali recimo sistematično, kaj pa potem pri tistem, kar je ostalo? Sej najbrž niso imeli časa prebirati vsega in dokumenta po dokument, vendar jad? Veste, problem je tem, ker ta dokument, recimo Janez Janša, obdelava Kaplar, to je uničeno. Ne? Je pač 100% uničeno. Ampak, ker se je pa dojelo v kopijah, pa pošljelo na razne oddelke, predvsem recimo zunanji oddelke je bolj ohranjen, ker notranjega so bolj uničevali. Potem pa pri zunanjem oddelku najdeš kopijo tega in najdeš recimo nekih 5 dokumentov, kjer piše gor obdelava Kaplar. Ne? Pa še z drugimi dokumenti potem se staviš lahko neko zgodbo, recimo procesov, kot sem jaz objavil knjigo o procesov JBTZ. Ne? Tako da vsega, seveda lahko bi teoretično vse uničili. Jaz mislim, da se celo večina nekaj nahaja v mikrofilmskih obliki tega. Se vemo, da je Udbanet, ki ima 1,5 milijona strani, se je bil na trgu, ga je Lajovec skupil, ne, in je potem prišel danes kot uradni dokument v arhiv Slovenije. 1,5 milijona strani. Se pravi, bo ve, kaj se še vse skriva v teh raznih privatnih rokah. Ampak za konec, kakšno pa je pot naprej, recimo Slovenija, slovenska vlada Mira Cerarja namreč ob približevanju Srbije Evropske unije ni zahtevala, se pravi, beograjskih arhivov, ni zahtevala beograjskih arhivov Udbe. Zaprli smo to poglavje in dali kljukico. Čemu? Zakaj? To je pač neka površnost ali nerazumevanje pomena teh pač jaz tega ne razumem, ne? Težko zdaj govorim, kaj je bilo v njihovih glavah. Ampak je paradoksalno zdaj, da nam ostaja možnost še, da se Hrvaška izbori to. To imamo zdaj neke dobre znake, ker je Hrvaška vlada oziroma parlament sprejel zakon pred 3 meseci ali 4 meseci, ki je to popolnoma odprl hrvaške arhive. Brez kakršne koli anonimizacije, brez kakršne koli komisije, kot je pri nas, ne? Brez kakršnega podpisa, da nam še objavljajo občutljivih podatkov za žive in mrtve. Ne, in so oni šli v totalno odprtje udbovskih arhivov in tudi partijskih in tako naprej. Ker se lahko samo zgleduje Slovenija, se pravi malo pozno, ampak so odprli, ne. So nas prehiteli. In zdaj oni so še v teh pogajanjih in sem pač govoril z nekimi hrvaškimi raziskovalci, oni pritiskajo zdaj na hrvaško vlado, da zahteva od njih tudi dokumentacijo, ki je šla v Beograd, tako iz Hrvaške, seveda, vice versa bo šlo tudi potem to za Slovenijo avtomatično. No, upam, da pridemo do te točke, ko bomo enkrat, ko bo to odprto in da tudi iz Beograda dobimo vse tisto, kar je bilo pri nas uničeno ali pa vsaj večino. Gospodo Merza, najlepša hvala, da ste bili nocoj moj gost. Hvala vam. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Želim vam prijeten preostanek večera. Ne spreglejte oddaje Tema dneva, ki se bo začela že čez nekaj trenutkov. Nasvidenje.